Jaz imam samo nekaj podatkov, to so pa podatki samo da profesionalni izvajalce, tako da dobijo, da se tukaj dogajajo in zgode, kljub temu, da so ponovadi večinoma boljše opremljeni in pa tudi boljše usposobljeni za svoje delo. Pravzaprav naj bi kar vsi, ampak tukaj je še veliko izvajalcev, manjših SP-jev, ki ne zaposlujejo, so samo zaposleni, ker se tudi pojavlja velikrat napaka, da delajo sami v gozdovih, kar je po našem primeru prepovedano, seveda je z vidika varnosti, ker se po nesreči to bomo pomagal, ne bo koga poklical. In pa ni pa dosti krat problem glede vsebne varovalne opreme in pa tudi zaposlovanje na črno. Večinoma res ne gremo sami v voz, oziroma ne gre to sami v voz, imajo pa nekoga zraven invalide, ki so že invalidsko upokojeni oziroma delajo v invalidskih družbah in seveda to delajo veliko krat tudi smo po 4 ure, potem pa pridejo pomagati in smo s tem podjetnikom. Vsi pa računajo na to, da se jih v vozu ne najde, ampak slej ko prej informacije pridejo na dan in tudi taki se najde, ne vedno več bomo delali na tem. Ker je pač seveda nelojalna konkurenca, to je eno, drugo je pa z vidika varnosti zelo slabo. Zdaj pa, če vam povem na par podatkov, da boste videli, koliko nas vse se zgodili pri profesionalnih izvajalcih. Recimo v letu 2005 je bilo 119 vseh nezgod, od tega je bilo postavljeno 2 smrtni in 2 hujši. To je podatek, kako boste videli, nam povejo, da so te ljudje, pač da imamo pri profesionalnih izvajalcih manj hujših nezgod, zato ker so seveda veliko več uporabili za varovalno opremo, oziroma skoraj ne najdemo, da je nekaj. Mogoče je še največji problem ravno s čelado in vzdušniki, ker vsi mislijo, da pač ušesa niso takšen problem, ampak tukaj je ravno ta problem, da se ne pokaže takoj bolenje, ampak potem, ko je pa prepozno, se pa ne da kaj čas pomagamo. No, potem v letu 2006 je bilo 129 skupno, 4 hujše, 1 smrtna, 2731 skupno, 7 hujših, 2 smrtni. Potem pa v letu 2008, 2029 ni bilo nič smrtnih, bilo pa je 8, 9 in 6 hujših. Skupne nezgode pa kar naraščajo. Od 119 smo začeli, skupno smo v letu 2010 že prišli do 178. V letošnjem letu pa je bila 1 smrtna, 6 težkih in zdaj skupno 70. Tako da tudi med profesionalnimi izvajalci se dogajajo smrtne nezgode. Kljub temu, da pač na čisto nulo ne moramo spraviti te statistične podatke, ampak to vam pove, da že tudi ljudje, ki imajo opremo, so usposobljeni, pa se te stvari dogajajo. Tako da naša težnja je, da bi se pri naslednjih smislih dal še večji zadatek. Thank you.